Letos sem organizirala srečanje v Jati z drugačnimi. To srečanje je zelo pomembno za naše varovance, saj na teh srečanjih stkejo prijateljske stike z dijaki in pa šolarji iz različnih šol. Letos smo organizirali tudi druženje v Domu starejših občanov Novo mesto. Udeleženci so zadovoljni, vse skupaj jih je 123. Radi prihajajo na ta srečanja. Bistvo teh srečanj pa je, da se med sabo družijo, spletajo prijateljske vezi, se učijo drug od drugega, pokažejo svoje talente, se imajo lepo in pa da spoznavajo tudi Novo mesto. Zelo sem vesela, da lahko tudi letos pozdravimo udeležence projekta V jati z drugačnimi. To je projekt druženja oseb z motnjo in z osebami brez motnje. Letos smo to naredili s 13 skupinami v 13 šolah, v osnovnih šolah po Novem mestu, srednji šoli, ekonomski šoli, gimnaziji, centru biotehnike in turizma, v centru srednjih šol. In prišli so gostje iz Birkenhofa iz Avstrije, iz Ozlja in iz Koprivnice iz Hrvaške. Meni se zdi to, ta druženja, to inkluzivna srečanja zelo pomembna zaradi normalne populacije, bom rekla, ki širi s tem obzorja, ker se mi zdi, da je to del ene splošne razgledanosti, splošne kulture, da znajo in da bojo znali ceniti različnost, jo bojo prepoznavali in da bojo lahko se vključevali z njo, kjerkoli bojo srečali. Drugačnost nas bogati, vijati z drugačnimi. Naš razred sta prišli učiteljici, ki skupaj z našo razredničarko na naši šoli vodijo projekt Vijati z drugačnimi. Pogovarjali smo se o drugačnosti. Zanimivo je bilo prisluhniti svojim sošolcem in sošolkam, saj se to vsak od nas predstavlja na svoj način. Spoštovani gostje, varovanci, vsi drugi, ki ste se danes tukaj zbrali. Čast mi je, da vas lahko pozdravim v imenu gospoda župana, ki je trenutno odsoten, ki se vodi seja občinskega sveta, in v imenu celotne mestne občine Novo mesto. Lepo mi je videti vas, ko tako izžarevate, iskrice v očeh, ste nasmejani, dobre volje, to so res tiste vrednote, ki nam včasih vsak dan kar malo primanjkujejo. Zavrili mi zelami, mi širi obsedi.